Pozdravljeni. Ostali smo doma. Ampak lahko pa malce sanjamo, lahko se malce spomnimo našega dopusta, ko smo bili na morju in smo plavali. Pravzaprav je zanimivo, da lahko v vodi plavamo, ne moramo pa plavati v zraku. Zrak je namreč dosti redkejši od vode. Mi pa smo malce redkejši od vode in zato ostanemo na površini. Pravzaprav se malce ugreznemo. Neke vode svojim telesom izpodrinemo. No, pravzaprav ta voda, ki jo izpodrinemo svojim telesom, ta hoče priti spet nazaj tja, kjer smo mi in nas potiska proti površini. In tej sili, tej izpodrinjene vode, ki nas potiska navzgor, pravimo znanstveniki vzgon. No, pa naredimo nekaj poskusov z vzgonom. Ste pripravljeni? Dajmo. Pred nami je posoda z vodo in tehtnica. Posodo bom postavil na tehtnico, seveda tehtnico prej prižgem. Tako, zdaj kaže nič. Dam tole gor. Aha. Kilogram in 210 gramov. Ok. Kaj menite? Ko bom dal roko v vodo, ko jo bom potopil, pri čemer bom pazil, da se ne dotaknem tal posode, dna, a mislite, da bo ostala teža, ki jo kaže tehtnica, enaka? Ali bo mogoče se teža povečala? Ali pa morda zmanjšala? Premislite. Sledijo reklamna sporočila. Tako, zdaj smo nazaj. Poskusimo. Vidite? Ne, da bi se dotaknil na posode, tehtnica kaže okrog 200 gramov več. Pa naredimo še en eksperiment. Zanima me sledeče. Koliko je prostornina mojega kazalca? Ja. Kaj bom naredil? Pogledal bom, koliko vode moj kazalec izrine. Tehtnica mi bo povedala, koliko izrinjena voda tehta in iz tega bom lahko izračunal, kakšna je prostornina prsta. Najprej bom dal tehtnico na nič. Vedno lahko rečem, takole od zdaj naprej meri. Da se ne bom ukvarjal s tem, koliko je težka voda in posoda. Tako da zdaj tehtnica kaže nič. Zdaj bom pa potopil kazalec. Še malo. 15 gramov. Koliko je to prostornina? 15 gramov vode. 1000 gramov vode je 1 liter. Se pravi, 15 gramov je približno 100-krat manj. Je 15 mililitrov vode. Torej, moj kazalec zauzema prostornino 15 mililitrov
Pa še nekaj. Neke snovi plavajo na vodi, nekatere potonejo. Tukaj imam limono. Posoda z vodo tehta 1200 gramov, se pravi kilogram 200 gramov. Limona tehta 120 gramov. Tehtnico bom postavil spet na nič. Zanima me, limona je tehtala 120 gramov. Koliko bo tehtala, ko jo potopim oziroma ko plava na vodi? Več, manj, enako kot prej. Kaj mislite? Ne bom izdal. Poskusite. Čau. Telesa, ki plavajo, izpodrinejo manj tekočine, kot je njihova prostornina. Nekatere snovi plavajo, nekatere snovi potonejo v vodi. Recimo na vodi plava brokoli.